Novih pridobitev je res veliko, na veliko zadovoljstvo malčkov in njihovih staršev, zaposlenih in vodstva vrtca. Super je, imamo nova okna, otroci lahko bolj vidijo ven, kaj se zunaj dogaja, imamo nova igrala za gibalni razvoj otrok, podpirajo in super so prilagojena tej starosti otrok. Nova streha, tele naše terase krasne z nadstrešnicami. V celoti smo prenovili igralnice z novim pohištvom, tudi za kuhinjo smo nabavili nov konvektomat. V celoti je, predvsem o pomoči novomeškega farmacevta, prenovljeno tudi igrišče, medtem ko do konca leta načrtujejo še celotno prenovo garderob in otroških sanitarij. Letos pa prav tako praznujejo 10. obletnico samostojnega javnega vrtca Ciciban. Mi smo pravni nasledniki te bivše vzgojno-varstvene organizacije. To sprejemamo s ponosom in z eno veliko skrbjo in eno veliko nalogo, da vlečemo oziroma nadaljujemo kvalitetno predšolsko področje v tem imenu naprej. V enoti Bibe so sicer malčki od 1. do 3. leta starosti, trenutno pa jih je v varstvu 70.